Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. No, bil sem na dva dni na, pri latinskih mašah v, na Zgornjem Jezerskem, pri, ki jih je daroval škof Atanazijus Schneider. Bilo je zelo milostno. Srečal sem tudi mnogo posameznikov, sploh okoli Scutum Fidea. No, ampak v tistem ali pa po seveda svetih latinskih mašah so prišli določeni posamezniki k meni in me spraševali, pač kaj jih je zanimalo. Rad bi izpostavil in povedal eno zadeve, ki jih drugi res ne izpostavijo, zaradi tega, ker jaz govorim o njih in se ljudi bojijo o tem govoriti. In prva od teh zadev je, da Satan pride do ljudi. No in tako so dve gospe, se ni važno zdaj, kdo so, ne, pristopile k meni ali prisedle k meni in me nagovorile: gospod Uroš, ne, ste vi, ja, in malo smo se pogovarjali in čez čas mi je ena gospa rekla: vi ste povedali ali govorite, da je Satan prišel k vam, ne? Sem rekel, ja, ne? Seveda z namenom, da tudi druge spodbujam. Danes poznam vsaj dve osebe, recimo, kateri je Satan prišel, ne? In je rekla: ja, sej, veste, se k meni je tudi Satan prišel, povedala sem sicer možu, pa nekaterim posameznikom okoli mene, ki to razumejo vero, ampak itak to ne moreš govoriti na splošno, ker ne bi razumeli. Sem rekel, ja, seveda, čisto popolnoma razumljivo, ne? Se zato pa jaz povedam, da bodo taki, kot ste vi, pa tudi drugi videli, da so zadeve resnične. Ne? Dejansko se moramo izpostaviti. No in je povedala zgodbo približno, kako je Satan prišel, sicer je ni povedal, kdo je, ampak jaz verjamem, da je bil to Satan, ne vedela, da je bil Satan, da niso bili to demoni, ne. Če je tisto prvo mojo izkušnjo z Satanom v tem obdobju, ko sem lahko prihajal izven telesa, pa tudi ko mi je Bog dal videnje Jezusovega povratka daljnega leta 89, ko sem bil star 18 let, pa še nekaj malega. V tistem obdobju, zdaj sem že sicer malo pozabil, ali je bilo to tik pred tem ali pa pol, niti ni grozno pomembno, bi bilo, ne, ampak ok, v redu, je Satan prišel k meni in sem se z njim pogovarjal tako kot zdaj z vami, samo nisem ga videl. Ampak ogromno zlo je bilo kod mene, zlo, zlo, neverjetno zlo. In v glavnem je itak on govoril, ker nisem imel še prej, nisem Jezusa uporabljal, nisem bil toliko z Jezusom in je v glavnem on govoril. Jaz sem ga vprašal določene stvari, ena od stvari je bila tudi, ali se pogovarjam s Satanom. No, to je bilo v bistvu čist na koncu, ne. Ali se pogovarjam s Satanom. Mislim, govoril sem, se veste, ponovat, ko se jaz pogovarjam s kakimi demoni ali pa z dušami, je to, ne, z demoni se v bistvu nisem niti pogovarjal. To so bili Satanovi, pa kaj mi je v glavo dal, pa kaj mi je govoril. Pri 40-dnevnem postu, ko govorim o dveh Satanovih prihodih, ne, to je prvi je bil pri cirka 18 letih, drugi pa pri prvem 40-dnevnem postu, pri 38 letih. Vmes je bilo ogromno demonskih borb, ne, ampak te Satanovi prihodi, pa takrat je bilo pa pri zadnje tri dni, ne, je šel kot svetopisensko pravi, jaz sem šel prav za namenom za borbo proti Satanu, da premagam Satana, in je prihajal 38, 39, 40 dan, ne, jaz dam to vse skupaj k drugi Satanov prihod. Dejansko ta drugi je bil vsak dan posebej tega, ne. Ampak da zdaj malo sicer to okvirno povedam, ne. No in seveda je povedala, ne, da to se ne daje ven, ne, lahko povedam, da je tudi Janez papež Pavel II. Rekel, da katoliki bodo, če bodo, v tem smislu katoliki bodo karizmatični ali jih pa ne bo. Tako je rekel Janez papež Pavel II. Ne? In mi moramo biti karizmatični. Tudi ozdravljenja morajo biti po nas. Ne samo neke prerokbe, pa neki klici, pa neki vse to strašno, kaj pride, ne?
v enem drugem videu bom pa povedal, kaj je pa najlepšega, kaj se mi je zadnjič, kaj se mi je prvič zgodilo, da sem se lahko z eno osebno tako pogovarjal. Ker vedno govorim samo vse te strašne stvari, pa kaj bo, pa vse te grde, se to ni lepo niti poslušati. Ne? Mislim, kdo bo to poslušal? Se ni čudno, da me neče, ne? Ali pa ko pravi en župnik, ko je rekel, ja, Bukovec, Arjove, ne? Arjove, kričite, nebeško kraljestvo se je približalo, ne? To je naša mati Marija rekla očetu Špeliču, ne? In zanimivo to v Sloveniji, za Slovence, za nas je dala to sporočilo, ne? Verjetno je vedela, da bo tukaj nekdo fajn kričal, no? Ona je že vedela, no? Aha, mimo grede, naša mati sem dobil sliko, ne? Sred zelo lepa, ja, ampak njena duhovna lepota, njena kot žena svetega duha je to itak za nas velika milost, da sploh lahko to dojemamo. Že to je velika misla. Da se lahko sploh tega dejstva zavedamo, ne da bomo toliko spoznali. To bi bil že pol že ego, verjetno. Ne? Ampak sploh zavedanje. No in je približno povedala, kako je to potekalo, tisto, ko je Satan prišel k nje. Ne? In sem jaz rekel, da Satan pride pred poslanstvom. Da ima poslanstvo. Ja, in sicer je malo se zamislila, kot tako, da bi lahko imela kako poslanstvo in ga ima sigurno, drugače bi prišli demoni. Ne? Torej, Satan pride pred poslanstvom. To, ko je prišel k meni, jaz sem žitek, imam sicer malo drugačno to učenje pa prehajanje izven telesa, sploh v mladih letih, in sem je zvedel, kaj to je, v bistvu mi je bilo relativno čisto tako jasno. Drugače pa ljudem treba jih pa opogumiti na te zadeve, ne? Ker določeni tudi hočejo imeti tako spoznanje in ga praktično morajo imeti. Ne? Se to so, to v takem svetu se mi nahajamo. Ne? To je Satanovo kraljestvo. Ne? Nismo mi zdaj še v nebesih. Ne? In mislim, da v Rimljanom piše, Bog je, ko je premagal angele in vse je, ko so ga angeli premagali, te padle angele, ne, je vrgal pod naše noge Satana. Ne v pekel, pod naše noge. In apostol Janez pol pravi v razodete, o gorje vam zemlja in zemljani, v tem smislu, kaj ti Satan je prišel nad zemljo, ne? Da ne bo kdo mislil, da ga bo vržen kar tak v peko. Ne. Pod naše noge. In v razodetju 12. No, jaz sem z prorokom dr. Lelijem iz razodetja 11 iz Malahija 3. Ne? Same te neke povezave. Iz razodetja 12 sem že tri stvari videl. Ne? Sem jih tudi že opisoval, mogoče malo kasneje. Ne? Se moramo kaj? Kdo premaga Satana na koncu, piše? Tisti, ki imajo Jezusovo pričevanje, se držijo desetih božjih zapovedih, to ni v glavnem ta katoliški duhovščina, ki jaz poznam. No kakšen zdaj, ki ga že poznam, recimo pater Vitko, mišmašnik Vitko Podržaj, pa še kakšen, so čist neka druga katoliška duhovščina, drugo tisti, ker jaz govorim splošni, to ni. Ne? Majo Gospodovo pričevanje, majo, mora imeti 10 božjih zapovedi se morajo držati in zdaj sem še pozabil. Aha, in so z našo materjo Marijo. Tako bo, mislim, da bo tako. 3. Mora se izpolniti točno te 3 zadeve. In samo ta skupina ljudi premaga Satana. Noben drug, noben budist, noben musliman, noben protestant, noben evangeličan. Satana premaga izjemno malo ljudi. Malo več bom rekel, kot 5 devic, ki pridejo v nebese, ker so pričakovali Jezusov povratek. Danes pa mi tako vidimo, ne, da Jezusovega povratka v katoliški cerkvi se ne pričakuje. Ne. Kvečemo govorijo še nasprotno katoliški duhovščini. Torej, ne, katoliška cerkva in katoliška duhovščina nasplošno ne spadajo niti med neumne device, zaradi tega, ker neumne device, kakor vemo, so se zavedali, da Gospod prihaja. Ampak niso imeli svetega duha. Torej niso imele olja, ne? One so se zavedale. Torej ne spadajo niti med neumne device.
Zaradi tega jih je bilo samo 10, pa od tega samo 5 pametnih. Zaradi tega jaz pravim, da močno dvomim, da ko bo ne bo vzeti, da bo 5 Slovencev noter. Močno dvomim. 5. No in, da malo zdaj to opišem, ne, pa to razodetje 12, moramo pisati, katera skupina ljudi premaga Satana. Škoda, ker nimam tu zdaj svetega, da bi točno prebral. Pa dajte si prebrati od spodaj razodetja 12, pa boste videli te tri karakteristike. Torej, samo te, kjer ima gospodovo pričevanje, niti ne vsi katoliki, niti ne vsi, ki se bojo molili. To je itak vredo, to je itak dobro, moramo se moliti, ne? Ampak morajo imeti gospodovo pričevanje, videnje našega gospoda. Morajo se držati 10 božjih zapovedi. To, kaj je katoliška duhovščina vrgla ven. Prvo Mojzesovo zapoved in prvo Jezusovo zapoved. Ljubi svojega Boga vsem srcem, vso dušo, vsem telesom in vso močjo. 4 apostoli o tem govorijo. Mi se pa poslušali v teh Novosordov, tukaj Semiču, pa še kje druge sem poslušal, dajte nam drugo ljubezen, v teh preprošam, da nam planetarno, univerzalno, ne vem kako, ne? Z drugimi besedami, gospod župnik, škofje in vsi te povedali, Bog, ti si se zmotil, ker si Jezusu dal, da moramo mi tebe ljubiti. Ti nam zdaj daj nekaj druzga. Mi bi se ljubili med sabo. In pa pridemo v to lažno od sebe, ljubimo se. Milost. Namesto pravičnosti. Katoliški duhovščina propagira milost. Propagira lažno ljubezen. Na lažnih temeljih. Jezus je rekel, resnica vas bo osvobodila, ne? Bar se kje smo bili slepci, si moramo priznati sami med sabo. Ne? Sploh slepci, glede na to, da se zdaj, ko smo Satano, ne, ena druga tema, ne? Zaradi te, ko smo se slepcem postili voditi in smo vsi so krivi masakra v Sloveniji. Zdaj, eni se čutimo bolj krive, tako kot jaz, eni se ne čutijo še nič krive, dobro, bomo videli, ko se bodo, pa tak naprej. Ne? Torej, moramo imeti, kje sem končal, to 10 božjih zapovedi, se sem povedal, gospodovo pričevanje, 10 božjih zapovedi, držanje 10 božjih zapovedi, kar ni zdaj danes od katoliške cerkve, absolutno da ne, in dajte si pogledaj, zdaj se mogoče sem pospomnil. Mislim, da je z našo materjo Marijo III. Torej, te tri zadeve so tistih posameznikov, ki premagajo Satana. Katoliška duhovščina, taka kot je, ga ne premaga. In mi to vemo. In mnogi, kjeri poslušate, kjeri se zavedate teh duhovnih stvari, boste to čisto razumeli. Da so zavedeni, to celo po egzorcistih pravijo, po naša mati Marijo in v plavi knjigi in po kakih videnjih in po egzorcistih, kaj govorijo demoni, ne, kako duhovnika zavajajo. No, oni niso, dejansko imajo drugega duha, ker so zavedeni od Satana. Zakaj se tega ne osvobodijo? Ne vem, pojma nimam. Enostavno nočejo to spregledati. Ne vem. Probajte se odgovoriti sami. Torej, to je zdaj malo v navezavi, katera skupina ljudi ali samo določeni posamezniki premagajo Satana. Niti ne vsi molici, niti ne večina katolikov, kaj šele vseh ostalih. Ne? In, da se vrnem zdaj na to, da se Satan prikazuje in se prikazuje ljudem, ki imajo poslanstvo. Zato sem tudi tisti gospe povedal in tudi vam povedam, kateri boste še poslušali. Če boste vedeli točno, brezkančno dvoma, sicer tako kot sem je že veliko krat povedal, če enkrat ne vem, če sem prej, ko sem se pogovarjal pa ga vprašal o Satanu, to je bilo prvič tam pri okolo 18. leta, In se je sam zasmejal, ha, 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 in me tako udaril po te strani.
Nikdar ne bom pozabil. To me je bolelo, cel teden me je bolelo. In to je ena od neporavnanih računov, ki jih imam satano in pol pri prvem 40-dnevnem postu. Ne? Zakaj neporavnanih? Zaradi tega, ker ta peklenšček je vedel, kako jaz razmišljam, kako in je prešel stran od mene, preden sem ga v peko poslal. V lastnem imenu, niti ne v imenu Jezusa Kristusa. On mora mene poslušati, tako kot mi je Bog pokazal. Ne rečem, da more to si drugi dela, drugi tudi rečem, dajte v Jezusovem imenu, tega vam jaz zdaj ne morem za vas reči, jaz lahko povedam zase, kako mi je Bog pokazal v videnju, da sem metal demone in kače v lastnem imenu, torej on more mene v lastnem imenu poslušati. On more mene poslušati. In me mora. In to ni dileme. Ker če ne grem jaz v peko. In tu, ker tu pa pol ni dileme, kdo bo šel v peko, če se mene vpraša. Ampak to je potem na močni veri. Dobro, lahko rečemo, da moja močna vera je nastala iz temeljno, kot je naša mati Marija povedala tudi preden sem prišel Vitkini, ne? Od mladosti učenja, ampak recimo in ni samo od mene, ne? Ni od mene, ampak mi se moramo vse teh stvari zavedati, ampak dobro, tisti, kjer imamo pa poslanstvo, pa ne glede na to, če se komu kaj paše, razume, ne razume, pa o teh stvari povedamo, ne? Torej, to je tisto, kaj je. Satan pride pred poslanstvom. Poslanstvo je pa praviloma prvič odvisno od narave ljudi. Dobro, zdaj vemo, da naša mater Marija ima v Medžugorje Vitkinjo, fante, ženske in vsaka mu je dala, da se moli tudi za duhovnika. Ja, moram poudariti, ena gospa mi je rekla, Nuna, da je tudi rekla, da bi mogli pol molitev za duhovnike namenjati. Absolutno se strinjam, ne pa da jim samo šinfamo pa tako dalje. Ja, to, tudi to se strinjam, čeprav moramo pokazati tudi na take zadeve in vse, ker v resnici nas svobodi bo, resnica nas bo osvobodila, kakor je Jezus rekel. In samo to lahko gremo nadaljujemo na stopne ljubezni. Če smo mi v lažeh, torej tako kot smo podpirali vse te politike, kot veste, da so ozakonili že od demosa naprej ubijanje otrok in so to škofje dali dovolenje, torej je bilo tukaj Adamovo jabolko pojeto, to je bil izvirni greh Slovenije narejen. Izvirni greh, katerega, če nisi ti resen katolik, ne boš razumel. Te, ki se imajo samo za neke katoličane, da je bili katoličani, pa bi sicer hteli dobro, kao dobro družbi, da v teh časih sploh tega Novus Ordo, ne, kaj se nam vse pripravlja, pa žigon zveri, pa vseh teh stvari, ne, ne bodo razumeli. Ker si tlakujejo pod mrtvimi otroki, pod zmasakriranimi otroki. Slovenska država, slovenski narod ima tlakovano pot na ubitih otrocih, na zmasakriranih otrocih, ne samo ubitih. Če bi bili oni ubiti, ok, pa ne bi nič razumeli, ampak vemo, kako poteka ubijanje otrok v materinih telesih, da je to zmasakriranje, da jim to trgajo organe, da bežijo. In mi se moramo, katoliki, se tu mnogi katoliki in duhovniki to osveščajo, ne? Samo ni pa še prišla splošna osveščenost toliko naprej, da smo tudi mi sami krivi, ker mi točno take ljudi smo podpirali. Ker se oni niso hteli niti tega zavedati. Pa še nekaj je, ne samo da so oni, dajmo si priznati, mi sami se nismo hteli tega zavedati. Jaz dam vsaka čast tistemu, ki se je tega zavedal pred mano, ne, da smo več kot 30 let podpirali te politične frakcije kao desne, a vse tlakovano na moriji otrok. No, zdaj sem se še malo tudi druge teme. Ne? Ampak če sem je že začel, ne? Kakšen blagoslov bomo imeli?
Ne samo, da bo katoliška duhovščina zmasakrirana in da Bog ne rabi take katoliške duhovščine. Da bo nastala nova katoliška duhovščina. In ne bo posvečevala tako kot danes po delanju izpita v teoloških fakultetah in tako dalje. Ne, ne, ne bo. Sigurno, da ne bo. Kar meni verjamete, da ne bo. Čeprav mi tega Bog ni še pokazal. Ampak bo šlo posvečenje tako kot je šlo pri prvih kristijanih. Na ta način. Po svetem duhu. Ne po kontrolnah, pa po tem, kaj pišejo, pa po tem, kaj ono, pa po čisto nekih drugih zadevah. In tako bodo v bodočnosti posvečeni. No, kje sem zdaj končal, ko sem se že malo že v drugo temo skočil, ne? Da se vrnem malo tisto nazaj. Ne? Torej, Satan pride pred poslanstvo. In to je kot spodbuda vsem. Aha, ona sem končal na ženskem principu, teh principih malo drugačnih. Zdaj, seveda, ne, jaz je tako vedno pravim. Jaz sem bil najrajši, kako si vejo, z našimi vitkinjami, predvsem dvemi, no, Medžugorje sem šel, sicer ne poznam sem gospe, kaj je že Mirjene, ne, našo sestro itak poznam, ne, iz Maribora, ker sem bil pač gor poslan in to je itak najlepše. In to je ta materinski čut. Molitve, vztrajanja, tudi klicanja k spreobračenju, ampak ta materinski element je absolutno drugačen. Absolutno. Ko pa to, kaj moram jaz včasih po seveda Božji milosti tudi, ne vedno nujno po tem, kaj bi jaz hotel, ker to bi bilo čisto človeško pol, ne, in pač ne more delati tako bi človek hotel, pa dela malo drugače, ne. In ti pokaže, ko prideš pol ta svet, bom rekel, dotakneš se, ne da prideš. Prideš, ja, samo niso to širine, ki jih Bog doživlja, ki je vse, ampak se za dotakniti se ti da, glej, tako to zgleda, kot je učenje Jezusova, ki je praviloma strašno, strašansko, nevzdržno. Tu se seveda itak moram spomniti, tega, ko me je odpeljal, nisem videl države, ampak jaz sem prepričan, da je v Kongo tam. In ko je vojska spuščala otroke čez minska polja in jaz sem bil nad njimi, v duhu, to je strašansko, to je grozovito. In sploh nisem niti zdržal. Bom rekel, tistih 15-20 metrov, ne, niti ne vem, če sem 10 metrov se približal, ne, in poslušal, in gledal, in zdraven nisem mogel iti. Mislim, nisem... Ne vem. Strašansko. Strašno. In potem nad tisto vojsko, ki sem jih mislil vse pokončati, in bi jih pokončal, celo svetopisemsko je tako, da angeli so pomagali pokončavati vojske. Zdaj, nisem bil jaz angel, ampak jaz sem prepričan, pa absolutno prepričan, da bi jih lahko. Kako? Da nas pojma nimam. Ampak absolutno prepričan. Niti najmanj dvomim. Mogoče samo z eno besedo. Ampak kaj je Bog rekel za tisto vojsko? Bog je rekel, sem Jezusov glas, ne Boga očeta, ampak Jezusov glas je slišal. Čist takšen. Grozovito, ampak takšen. Jezusov, samo kaj rekel je, milost. Jaz sem pa mislil, da mi bo 2-3 dni pol glavo razneslo, glavo raztrgalo. Torej, zdaj vidimo malo
te principe. Zakaj je takšen klic, ženski klic, praviloma naravnan k veri, k molitvi, k klicanju, k družinskemu življenju. In pol ene, recimo mene, preroka doktor Urija, kot ta del pred Jezusovim povratkom, kot Elija, duha Elija in enega od Levijevih sinov, ker imam pač tako učenje in ker sem prežet s tem Elijevim duhom, to so pa strašne stvari, ne? Grozovite. Seveda tudi absolutno klicanje k spreobrnenju, to je temelj, to preroka doktor Urija, mene. Nebeško kraljestvo se je približilo, enako, s tem, da on je videl Janeza Krstnika. Mene je to dal potem, ko sem razmišljal po 2 tednih, ko se nisem mogel s tem zmršičem, kaj mi je bilo tako dano, ne? Čeprav nisem slišal nujno, ampak kaj mi je kot dano, sem se nisem strinjal, dokaj ni kaj ratalo po nadnaravni poti. Pa mi da čez 2 tedna list, pa piše sporočilo očetu Špeliču. In pravi naša mati, kričite, nebeško kraljestvo se je približalo. Ne, pa bukove carjove, ne? Zaradi tega, ker pričakujejo duhovniki, ja, to pa ni od Boga, ker ne poznajo svetega pisma, ne? Ker so tudi prvo Božje zapoved ven vrgli, ne? In pol ne razumejo, kakšen je bil duh Janeza Krstnika, da to ni bil nek tišočega, glas tišočega v postavi, ampak glas vpijočega v puščavi. In Elija strašni duh. Da ne govorimo, kaj je dal pomoriti in tak dalje. Pa še en apostoli, ne, 2 brata groma, kako je rekel. Jezus, ko so rekli, ko so šli čez basi, kaj je bil že, tam, ko so bili prašiči, ne, da 2000 prašičov, ne, ko je Jezus jih pognal, ko so jih demoni pognali v jezero, so se utopili, ne, iz obsedenega, če pošljajo grome, ne. 2 brata groma, apostola. Torej, to je drugi duh. Ki nočejo razumeti. Ker so tako indoktrinirani teološko, po moje. Ker že v teoloških fakultetah in učijo, milosti so jim učili, ne pravičnosti, ne tisto, kaj so stari ljudje imeli še pri tradicionalnih latinskih maših, da Bog je enako. Milosten in pravičen. Enako. To so brisali. Zdaj pa so začeli samo v milostih. Torej ta princip, moški, bom rekel, se meni ga niti ne, nimam tako grozno rad, kakor veste, ne. Sem rajši, zadnji sem bil pripol pri naši sestri Kristini, ne, in sem vprašal, no kaj pa naša mati pravi, se moramo moliti, seveda pa takole, ne. In kaj se bo, ne, torej, je veliko bližje, ti je, bom rekel, veliko bližje je mati po tem, kaj si po neki človeški naravi mi želimo in pričakujemo, kot pa Jezus trpeči. Slučajno je tako postavljeno, ne, ker ravno zdaj vidim, ne. Pol je pa še Jezus. Ne samo trpeči, ampak v hudih mukah, v hudem trpljenju. Tlakovan za našo zmoto, ker smo se pustili, da so nas slepci vodili in smo bili sami slepci. Tako duhovna slepota katoliške cerkve in se potem vse nanašalo na svetovno. In to smo plačevali z ubitimi otroki. Z ubitimi. Pa ne samo z ubitimi, z zmasakriranimi. Te otroci niso bili samo ubiti. Te otroci so bili zmasakrirani. In kjer mene posluša, potem lahko začenja pa še kakšnega, bom rekel, eco na glavobra, če še ne preroka doktor Urija, pa to pa malo to poveže vse skupaj, ne, potem lahko začne razmišljati,
o zadevah, jo, kaj sem mislil, zdaj malo mi je misel vtekla, ne? Aha, to, ne? Zakaj je sodba zmasakriranje? Zakaj? Zakaj so te iste besede? Prvo so bile pri meni, potem pri Vico Icono Glauberju. S tem, da sem jaz mogel še soditi. Jaz sem bil kot sodnik. Jaz takrat nisem vedel, da sem sodnik. Čeprav sem govoril, ko se je dogajalo, ko sem rekel, da bo potres, pa pol je bil tam šlo čez Škofjo Loko, sem rekel, dajmo malo razmišljati, ne? Enako, ko povem, da je tukaj, ne, da gremo razmišljati. Zakaj je sodbo zmasakriranjo, da pol vidimo, da mi pridemo? Ne? Bog nam je dal tudi razum, da mi lahko spoznamo. Tudi razumsko, po veri smo mi odrešeni, po veri, po razumu, imamo pa tradicijo, pa spoznamo lahko pravilno zadevo. Ne? Pa pol še najboljše je bilo tisto, pa pol dobro tista sobota, kaj je prišla, pa je bilo pol vse ur nebes, pa tak dalje. Pa avto se me pokvaril, drugače bi se to samo obrnilo, ampak je bilo pravilno, Bog je že naredil, da je to pravilno, se mi grih ravno takrat avto pokvari. Ampak še bolj pomembno je bilo pa, Bog udari semič. In so bili ljudje grozi, ko so gledali. Moja mama je bežala v tu, je 150 metrov stran cirko zračne linije, je bila proti svojemu domu. Ko je to videla. Bom se drugič tega dotaknil, samo v kontekstu, da se dotaknem, ne? Ko je župnik rekel samo v imenu očeta in sina in svetega duha, ne vem niti, če je rekel amen, ali je imel čas, da reče amen, ali ni imel čas, da reče amen, takrat je udarilo in so ogen gledali skoz gor v nebo, skoz, in je šel po stran, kako so rekli. Pa so nekateri gledali rumen ogen, seveda, ker vodik zgoriva rumeno, ne? Drugi so, iz ene vasi so gledali, iz mladice so rekli, da so gledali zeleno-plavi ogen. Zakaj? Zaradi je, ker v zraku imamo mi tudi pline dušik, ne? In še tudi druge, ne? Cirka 20% mislim, da je dušika. To zgoreva pa plavkasto zelen ogen, ne? Tako da to je bilo pa čisto jasno. To sem že povedal, pa bom še kdaj drugič, ne? Da zdaj vse ne mešam, ne? Pa itak sem že pozabil, kaj sem začel. Bože, da se kar vrnem, ne? Sem mislil vstaviti, pa video, pa naj bo malo daljši, da še malo bolj obrazložim te zadeve. Ker mnogi hočejo to tudi poslušati, ne? Zaradi tega, da imajo spoznanje, da se jim še pomnoži še dodatno spoznanje, da začnejo razumevati. Ne, seveda tu sem pozdaril že razodetja 12, ne? Da bote videli točno, katera skupina ljudi premaga Satana. To je zelo malo ljudi. To niso niti katoliki vsi. Morajo biti vsi kriteriji izpolnjeni. To sem govoril, ne, pa ta poslanstvo, ne, tiste gospe, ko pride Satan, ne, in je bilo to njeno poslanstvo, ki ga dejansko vzgleda še ni začela izvrševati. In je ta del Marijinega poslanstva, lahko, jaz sem apsolutno prepričan, posle takim ljudem začnejo dogajati, da lahko Mati Marija pride k njim, da imajo sporočila, ampak ker še do zdaj ni bila odprta, ni šla za tem poslanstvom, ki ga je Bog dal, se recimo ni odprla toliko, da bi povabila tudi našo Mati Marijo in da bi prišla k njem, ali celo duše, ki so tukaj, od otrok do drugih, ki ne pridejo v nebesa, ki nimajo čisto bele tančice. Povem, da sem tudi jaz videl mnoge duše, ampak ne samo demone, demone je itak ogromno, ne? Ampak tudi duše in videl sem tudi, da niso imele bele tančice. Ene duše, ki smo se gledali, pa tak dali, sicer je zgodba, sem že tak povedal, pa še malo daljša določene stvari, še nisem niti povedal, kaj se dogajalo pol naprej, pa naslednji dan, ker se tudi naslednji dan dogajalo ene stvari, in je imela sivo tančico, ko sem molil rožni venc, pa predragoceno kri, ponovat na balkoni, prejšnjem svojem, ne, in je šla njena lebdela, cirka malo manj, ko mogoče pol metra nad zemljo, in
Noge se niso nič premikale, nič nisem videl novo premikal, ampak je imela celo tančico do dol in je imela sivo. In se je ustavila dvakrat, ko sem jaz bolj na glas začel moliti, ko je videla, da sem jo videl. Ne? In se je svetla, ampak ni imela čisto bele tančiče. Šla pa je proti cerkvi. To je zanimivo, ne? Šla je proti cerkvi. In oni imajo mnogi, imajo na raznih delih vice, svoje, bom rekel, vice preživljajo, mnogi pa tudi tukaj. Pol verjetno napredujejo ali kakorkoli, vemo tudi sporočili jih izpred dragocene krvi, iz 15 stopen svetosti, kje nam svetniki govorijo, kaj se pol dogaja, tako da bolj bi se referiral na tisto za večje spoznanje. Ne? Ampak nedvomno, da so tudi tukaj. Torej, prvo je, vera je svetop... ne vem točno, kje piše v Stari zavezi, ne? Na ženah temelji vera naroda, na ženah. Ne na možeh. Na možeh je tista moški princip, če moški moli. Ne? Ali pa kak se že kasanje naroda in kak že točno pravi, se mogoče kjer je videl točno kaj pravi. V glavnem, na ženskah je ta del vere. Je ta materinski del molitve, vere v glavnem. Moški princip je princip lahko strašen. Bojevnikov, bojevniški, Mojzesa, Elije, Levijevih sinov. Posle pa seveda pri tem, zdaj v tej cerkvi, ne, novi svetovni redu, ne, vse to razblini. In jim je milost. In pride drugi duh duhovnike. In pa pride tudi to, ko sem dal to gor, ne, ko črnomaljski župnik reče, pa si šokiran, ko že začne v drugem duhu govoriti, jaz se sem že dobil, se že vem. Razumete, kaj hočem povedati? Jaz ne bi imel, če se malo tega dotaknem, ne? Samo tega duha, pol teh katoliških duhovnikov, ki sem jih tudi jaz smel za... Sama milost jih je bila. Samo ljubimo se, mi imamo Jezusa. Ampak, ko pa imaš otroke, pa tak dalje, pa vidiš druge ljudi, sploh svoje otroke, ki grejo po teh svetskih merilih, potem je pa to, ta milost, ki se pridiga, pride hitro v laž. In mi se moramo soočiti z resnico. Resnica je pa praviloma boleča zadeva. Resnica ni prijetna zadeva, ko se s tem soočimo. Na bilo kjeri ravni. Zemljski, čisto človeški ali pa duhovni ravni. In zdaj, če nadaljujemo v nekih lažeh, nas vodijo slepci. Od politikov do duhovnikov. In vsi padamo v jamo. In ja, padamo v jamo. Ni se Jezus zmotil. Ni bolj samo tako, da bojo katoliki umrli pa šli v nebesa. Ne, ne, ne. Še po očetu Špeliču vemo, da jih v nebesih ni videl, da pa gorijo v vicah, pa vemo, da tudi v peklu. No? Ne? Po knjigi videl sem večnost. Kakor nas uči. Torej, to poslanstvo, ta ženski princip je enako pomembno. In veliko lepši. Veliko lepši. Vremte mi meni, da bi bilo boljše, da se me je naša mati izbrala. No, se sem povedal, ne, ko sem naša mati, ena od zanimivih mojih zgod, ne, ko sem naša mati Mariji rekel, ja, mati, v molitvi, ja, jaz bi bil rad vaš apostol, vaš glasnik, ne, in pol se, če jaz rečem, ne, se pol to izpolni, kakorkoli, ne, pokazano, kakorkoli se izpolni na razne načine, ne, in potem sem imel sanje čez par dni, ne, in v sanjah zavedel sem se, da je naša mati govorila, nisem je videl, videl sem je že v cerkvi, ko sem sprejel sveto hostijo, sem že povedal, kako se je svetloba razsvetlila, zaprem oči, tako so ponavadi šel, ne, in potem je bila ženska, v svetlobi sem je videl, v svetlobi,
svetleča, tako da spet nisem videl njenega obraza. Ampak videl sem 12 zvezd, pa ne 12, ker tukaj od zadnje nisem videl, ne? Ker so iza te svetlove bile, ne? Ko je šlo pa tak 12, te zvezde sem pa videl, ker je prišel skrovno z 12 zvezdami, ne? Te od zadnje pa ne, ne? In pa še je tista druga prilika, ko je se mi pritisnila hudo močno, hudo, res, ko da vem, ker možakar fajn pritisnil, ne? Prav na srce, ne na prse, ko smo molili, ne? In je rekla, jaz sem tvoja mati, jaz in bom bila vedno ob tebi in pol je tudi vedno bila, kadarkoli sem jo kaj prosil, ne? Tudi pri preroku doktoru Uri pa vse, kaj se je zgodilo, ne? Vse sem že povedal ta primer. No, kje sem zdaj? Ajde, pre te zanimivosti, če je še povedam, ne, te zgodbi, ko sem bil takrat v tistem obdobju, ko sem bil da z Jezusom, pa verjetno tudi kakšen angel, pa, mislim, tudi z angelom sem neverjetno, ja, seveda sem se, tudi z angeli sem se pogovarjal, ne, samo ne tako grozno dost, ne. Ne spomnim se zdaj, mogoče dvakrat, trikrat, ne spomnim se, ne. Mislim, da bi tako več kot enkrat, ne. In, ker je že toliko let že minilo. In, je... Je v spanjah, ne, sem imel pa to videnje in zavedal sem se vse, ne, in tudi govoril sem tako, ne. In rekla, a ti bi bil rad moj apostol? In jaz ono, ja, mati, ja, jaz bi bil rad vaš, in to vse vzhičen, ne, in pol malo presledka, ne, in čisto mirno reče, prav, primi metlo in začni pometat. Ne, jo. Ne, to je pa čisto drugače, kot si, bom rekel, človek hotel predstavljati, ne. Ampak dejansko je prvo bilo tudi zdaj bi mogel primeti metlo, naprimer, ne samo takrat, tudi zdaj, ne. Dejansko je zadeva v obeh primerih popolnoma pravilna, še celo zdaj, še tudi dan danes, ne. Ampak tudi ta začetek tega klica je od začetka, od te ponižnosti, kar je, imamo pa mi, možakari, bom rekel, velike probleme kot pa kake ženske. Ker pol moramo pa po tem principu, ne, se pa, so pa take zgodbe, ki se nam dogajajo v odzadju, kot kaj nam dela, dobro, moramo se moliti za katoliško duhovščino, ampak vse glih moramo izpostaviti, ne, Jezusa, čaščenje črnega kamna, ne, vse veste to, kjer niste gledali v video naprej, so v Črnomaljski cerkvi dali čaščenje na pateno črni kamen in biser nekje tukaj, ne, in pol napisali, da zdaj vsak video ne delam, ne, pa vse s tem, kaj se dogaja, okol cerkve in tudi sploh zmasakriranja, ne? Pa naroda čez anarhijo in pobijanje, ne? In pa spoznanje, da ne samo katoliški duhovniki in da je to enako kot te zmasakrirani otroci, ki ga Jezus drži, se enako bo zgodilo, popolnoma enako s katoliško duhovščino. In njihov duhovni greh je daleč večji. In vse to, kaj se dogaja, en video bom posebej naredil. Enkrat, toliko tega tedna, ne. Politične stranke nove, ki nastaja kao desne stranke, Dom, mislim, ne, in Bršiča, se to so rekli še oni, da ni klasičen, je katolik, ampak takšen, ki bi bil katoliško napisan, mi smo katoliška država, ne, ampak ne pa v zavedanju tega momenta, da mi moramo najprej duhovno stvar se zavedati v temelju, ker je bistveno večja in zavezo, resno zavezo, da brez tega ne bo blagoslova in ga ne bo. Samo ponovila se bo situacija, ki se je ponovila leta 89. Pravzaprav leta 90, ne? Z
ustanovitvijo slovenske države z prenašanjem zakonov in za novo ustavo. In s tem z pobijanjem otrok. Ker bi katoliški škofje takrat mogli reči, hop, gospoda, če boste pa vi dali noter zakon ubijanja otrok, ste izobčeni iz katoliške cerkve. In ker so delali kompromis s satanom, so tlakovali celo našo bodočnost, pa ne samo to, ker so nam, ker smo živi, ne? Kakorkoli, jaz pravim, kakorkoli. Ampak na teh otrocih in mnogih otrocih, ki so bili umorjeni, na njihovem trpljenju, na njihovih kosteh, so tlakovali našo bodočnost. In če poslušate mene, jaz bi rad videl, da me kakšen teolog postavi pred laži, pred drugačna dejstva, nimaš prav, ne, očitno se noben niti ne upa, niti te stvari primeti v roke, pa pregledati iz teološkega stališča. Mnogi imajo plače, denar, vemo, če bi tudi kaj rekli ali pritrdili, ali pa kontra, jaz bi reče, ker kontra, ne. Da nemo samo gospod, kaj je že, Kranjec, ja, dobro, gospod, ne. Ker nam hočejo vzeti sveto hostijo pri latinskih mašah, pa škofovska konferenca, ki se na to podpiše, ne. Bi rad videl, da kaj reče kaj na to temo. Tudi negativna stvar, absolutno. In ne. In ne bodo. Ne bodo. Dokler vsi sedijo lepo na svojih mestih profesorskih, na svoj, kjer dobijo plačo in tako dalje. In danes se itak ve, ne? Najslabši za narod so plačani intelektualci. Plačani intelektualci iz državnih inštitucij, iz cerkvenih inštitucij. Te so najslabši za našo bodočnost. Vidimo, kaj delamo. Najboljši so kmetje. Navaden kmet. Ker ni plačan. Ker bo osveščal. Navaden upokojenc. Ker ni plačan. Navaden človek, ker ni plačan. Ker bo povedal svoje razmišljanje. Osveščo. Te, kjer so pa plačeni. In so kao, intelektualci. Vsi te pa sodelujejo. V vsem te anarhiji. Tudi cepljenja. In tudi teoloških zadev. Enako. Ali pa še celo bolj. Jano. Da spet malo stopim krvak nazaj. Torej, ta materini poklic, klicanost, ko je Satan prišel, da je človek poklican, je zelo pomembna. Od stare zaveze naprej, kako nas učijo preroki, sodniki, Mojzes, kralji, do dan danes enako velja. Kot pa, če več ne, niti ne odgovorim, ampak moram pa poudarjati ta, da se na koncu imamo enih par ljudi, ki začnejo razumevati, kaka je bila naša zlagana preteklost. In mi smo bili dejansko tiho, pa vse smo se čutili, ja, da je nekaj narobe in tak, vedeli smo, kaj se dogaja, ampak mi smo vse to podpirali. In zdaj upam, da vsaj spoznanje, dokler nimamo resne katoliške stranke, katoliki, nehate voliti nobenega od teh lažnih katolikov. Nobenega. Ker to so vsi podpirajo splave. Vsi, Janša, Logar, Tonin, vsi. In še celo v demo so se ozakonili. Nehajte podpirati. Tudi katoliški duhovniki. Dobro, bomo videli, koliko se jih bo v doglednem času začelo spraševati. Jaz upam, da bo. Ne? In mi tudi uporabljamo politično platformo. In jo bomo uporabili. Politično platformo. To je samo platforma. Da se doseže cilj. Da se preneha ubijati otroka. In sem že povedal, kako bo to izgledalo. Ne?
In zato pravim, da recimo dom je hudo vprašljiv in nesprejemljiv za katolike, zaradi tega, ker nimajo tega temeljnega, temeljne zadeve, na katerem mi moramo delati, tega temeljnega greha, ki so ga škofje dali ljudem, politikom. Politikom in preko njim ljudem, da so to zagrizeni to jabolko. Mi smo temeljni greh naredili ob ustanovitvi slovenske države. To je bil temeljni greh. Naša, mi imamo tlakovano na moriji otrok, celo državo, cel narod je tlakovan na tem. Mi potem hodimo. Mi to živimo. Mi ta duh pijemo. Mi ta duh jemo. Ta duh gre v nas. V tem duhu smo mi živeli. In mi in duhovniki bi rabili vsi ena hudega velikega egzorcizma, pa ne enkrat, da bi ta duh šel od nas, da bi mi dobili spoznanje najprej. Vse tisti, ki mene poslušate, jaz vem, da imate približno neko tako spoznanje, drugače ne bi tega niti ne bo. Tisti, ko pa ne poslušajo, ko bi mogli, ja, ne, oni pa itak ne bodo, ne? Ampak, recimo, ne bomo mi želi, ne nujno, da bomo mi želi. Ampak seme mora biti posejano. In mi vsi moramo iti naprej z spoznanjem in osveščanjem. In spet smo pri tem materinskem čutu, ki je tem poslanstvu ženske. Ko pride Satan. V molitvi, v družinski, v prosimu, zato tudi tisto gospod, pa še kjer drugo, se niti ne važno, jaz ne vem zdaj, če ima še kjer drug je imel, ne? Pa da je ženska, tudi da pokliče našo mati Marijo. Če sem jo jaz poklical v molitvi, jo lahko tudi vi, sej, kaj pa je to ketazga? Sej, ne grize. Ne? In se bo odzvala. In bo prišla. Ne nujno prvi dan, ne nujno drugi dan, ampak v molitvi, v klicanju, v vsakodnevnem tem življenju, v duhovnem življenju, bo absolutno prišlo, 100%. In potem se začenja poslanstvo. Poslanstvo nekoga, poslanstvo ženske. Rajši bom to, kot pa to moje poslanstvo, ne? Celo biti sodnik. Ker ne samo kot prerok, ne, ampak biti, dobro, Levijevi sinovi tako ne dojemajo sodnike, še manj ne, dojemajo bolj lažne preroke, ki jih je pa pol vidimo itak vsi ostali, ne, ker pravih pol mora biti zelo malo, ne. In vidimo, da so bili to lažni učitelji v katoliški duhovniki. Vsi, škofje, vsi, lažni učitelji. Niso se stali proti temu. Tudi za ceno svojega življenja. Ne? Absolutno. Vse sem slišal, ne? Janša je celo rekel, ne? Da on ne bo bil proti splavom, da ne bi poslušal pred svojimi vrati doma, da mu bodo, bom rekel, levičarka ali karkoli vse te, da imajo pravico do splava. A tega sem. Ne? To se vidi, da ni katolik, da je lažni katolik. In da je zavajal vse katolike. In da so katoliki, in da smo katoliki, nasplošno, da so nas slepci vodili in da smo bili sami slepci. Mi sami si moramo priznati, da smo bili slepci. In škof Schneider je rekel, ne, da moramo biti ljubezen. Ne? Ampak imamo en problem. Ne moreš biti vljubezen v lažeh. Moreš biti vljubezen v resnici. Ker samo resnica nas bo osvobodila. Če smo mi vljubezni, lažni ljubezni, nas to ne more osvoboditi. In mi smo praviloma bili v neki lažni ljubezni. V lažni milosti. To sem dostkrat poslušal. Zame je bil od začetka itak čisto fantastičen, ne?
Ampak prvo je bilo v tej polici, sem pa že kar nekajkrat poslušal te milosti, milosti, milosti vedno pri prilikah, hop, čakaj malo. Pa sem začel razmišljati. Ja, pa mi smo, ja dobro je, kaj pa pol moji otroci, pa mnogih otroki so pa svetski. Ja, oni niso, vemo. Ampak kaj to pomeni? Da se moramo mi zanašati na neko lažno ljubezen, na lažno milost. Mi moramo najprej priti do resnice. Najprej moramo resnico spoznati. Da pol spoznamo ljubezen. Zdaj, če bi najboljše, da se na te točke spet navežem na eno od, bom rekel, kaj mi je Jezus pokazal, ne? Ja, ljubezen, ja. No, tam je milost mi je dal pri tistih, pokazal, kaj je milost za tiste vojake. Ne. In sem, predno sem sodil katoliški duhovnikov. Ne. Sem že tako vedno povedal. Ne, paste se, ne. Da ni to tako, kot si vi mislite. Ne. In pa se je itak pokazalo, da ni. Da sem mogel še soditi katoliški duhovnik. In danes lahko vidimo, zakaj. Zaradi skupnega greha zmasakrirane otrok. In pa smo lahko videli še celo, zakaj bomo šli čez anarhijo in pobijanje, pa bi lahko šli za drugi vzroko, ampak ko se pa vprašamo, kaj smo si mi sami zaslužili, se pa odgovorite sami. Pa tisti, kjer me poslušate spet, itak verjamem, da ste to razumeli. Ampak moramo pa širiti vsi spoznanje. Tudi tisti, ki danes nas ne poslušajo. Ne? Na te točki ljubezni, težko je bo to nam razumeti brez resnice, brez poznanja resnice. To je bila lažna ljubezen. Vse bi lahko govoril, tako kot sem bil Jezusom v srcu, ko mi je dal, pa pol naslednjič, ko sem šel, ko je bil oče James Monet Skal čez par mesecev, pa mi je dal drugo srce, pa lahko vidimo, kaj se dogaja pol s tem drugim srcem, se povedam ravno, ne zaradi tega, da bi moj ego rastlo, ker mene bodo šli itak spet ubit. Ker sem itak povedan tisti, kjer se zavedate, ne? Take ljudi pobijajo. Samo če je to kakšen bioenergetik, ampak kakšen zdravilec, ne? Takšen, ki ni povezan veliko z Jezusom, ker mu ni Jezus pokazal, da mu ga bo obranil, ali povedal Bog oče, ne? Jaz te učim od mladosti, ne? In je pol ampak nadaljeval, ne? Se sem govoril, ne? In mu ni pokazano, da me obrani, tako kot mene. Te so že pobili. So praktično mrtvi. Ostanejo njihovi vedeževalci, ko so od satana, pa taki. Ne? Taki pa živijo. Ne? Ampak, zakaj bi se bali? Mislim? Zakaj bi se? Tudi Jezus je rekel, tudi jaz sem se zadnji. Če ne drugo, sem vsaj dokazal, da sem se sam hotel želeti. Ne? To, ko je bilo radioaktivno telo, to je grozovito. To je grozovito. To ni za vzdržati. To čist... Mi ne poznamo takih občutij. Tudi zdaj, ko se spominjam, ne moreš ti tega občutka nazaj dobiti, kakšen to je občutek v ta radioaktivnost, pa kaj ti to dela. Dokler se ni ta pretok iz nebes, pa na dan ga Rafael, pa dal to stran. Pa še rekel je, ne, z sporočilom, ki je itak jasno tistim, kjeri me poslušajo, ne, naši vitkini, ne, da ima zame Bog še, da osveščam, gre se predvsem za to. Sej, kot pravim, ne, kot sem
prej govoril, ali pa tudi sem omenil, povedal v enem naslednji zgodbi, ne, še z enim zelo, zelo razgovorem milostnem z Nuno, eno, ne. Ne, ta del, zdaj mi malo misel mi je tekla, no, tista del, ne, ko sem govoril, ne, ko, še nisem niti vedel, da mu sodo katoliški duhovščini, ne, o tem, da je dal mi Bog oblast in moč, da udarim, ker sem bil tako naučen. In se je tako pa zgodilo. In to ni nič nenavadnega, ne? Tudi apostol Pavel piše, ne? Ko jih uči. In pa ne vem točno, kjer mu se to nanašalo, Korinčanom ali komorkoli, se niti ni pomembno, ne? Da ne pridem z močjo. In enako je pri tem narodu. In to sem skozi govoril. Ne misel, da nimam moči, da pridem z močjo. Ne, ne, ne. Še Bog me je učil, kako moram razumeti sveto pismo. Še sam me je učil, kako ga moram razumeti. Da se bodo stvari tako delale. Da če bom rekel Bog potres, pa ne zdaj, da bo potres čez en mesec ali pa čez dva meseca. Zdaj mora biti, kot sem ga napovedal. Sicer ga ni bilo tam, zaradi tega, ker smo krivi mi, ne, pa pa se neko znašel, pa še tam gor v Tolmin, ne v Tolmin, ki je že, ja, v Tolminu, no, ki je že bilo in jaz vem, kaj bi bilo in sem avto pokvaril. Čudežno! Dobro, čudežno ni, ne. Ampak dobro, recimo glih takrat in pa sem itak napovedal, ok, bo to enkrat torek sredo, ne, videl, a zdaj bo to, zdaj se v Amerikita, ne, zdaj bo pa po celi Sloveniji, ne, ker je bilo to edino pravilno. Tudi tisti Tolminčani niso bili krivi, to smo bili cel narod, je takšen, vsi politiki. Slepci so nas vodili. In pol, ko moraš razmišljati, ker tako Bog gleda, ko nas uči, kako mi razmišljamo. Zaradi tega tudi tista gospa, če se malo navežem, ne, ko je Satan pršel in sem rekel, vi imate poslanstvo. Ne more biti tega poslanstva, brez tega, da to poslanstvo sprejmeš. To poslanstvo ni nujno lahko, ki je pa? Če bi bila z nami, bi lahko spoznala ena gospama ogromno z dušami opravko, ki pridejo nje od, da se molijo od mladih ljudi do splavljenih, do drugih duš. To je eno od poslanstv. Drugo poslanstvo je sama vera, sama molitev, samo družinsko Marijina sporočila. Ampak moraš to poslanstvo sprejeti, kakšno kot da je. Tudi, da je takšno, ki ga ljudje nočejo poslušati, ne? Da je bukovec tam arjove, ne? Pa nočejo poslušati, kaj arjove. Ker oni bi hteli slišati, ne vem, glas milosti. Ne? Se vemo, ne? To ni glas, da bi oni razumeli, glas pijočega. Pa da ne zdaj, da grem zdaj v puščavo dalje, ne? Ker je to drug duh. Ne pa kot duh, ko sem župniku dal, ne, ko je rekel, da je, kako, to je drug duh, ja, vemo, posporočili. Smo se tudi znova pogovarjali, vse, od egzorcizma, od demonov, kaj pravijo, od sporočil Marije, v njih je drugi duh. In on se, takoj bo se zlagal, takoj bo povedal neresnico. A prvemu sem dal v roke, ne, prvemu, praktično. No, upam, da sem, če ima kjer še take mistična spoznanja, da pride ne samo demon, ne, ali pa obsedenost, ampak sam Satan do osebe, je to klic k poslanstvu. In to poslanstvo pač moraš sprejeti. Ali sem ga jaz sprejel takoj? Ne, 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 upiral sem se. Ne? Mi vsi smo se. Lejte, Barbara Bučli se je upirala, pa je bila papež povabljena Benediktu,
papa Žujano v Pavlu II. Je bila povabljena, ta slika je omromala z Jezusovim sporočilom o skorešnem povratku. Janez papež II. Je blagoslovil z sporočilom in pol je bila poslana k meni in se je upirala. Jaz sem se upiral, prerok doktoru Wurz se je upiral. To je naša človeška narava. Ker bi vsi mi radi živeli, tak bom rekel, dokaj ta svetski način življenja dost lagoden, dost tako, ne, rajši. Na mesto in pa pride pa enkrat res čas, da se temu klicu odzovemo. Da sprejmemo ta klic poslanstva. Tudi drugi, ker ne poznam drugih. Ker je Satan prišel do njih. In naj bo ta klic kakršen koli. Seveda je človeku življenje potem praviloma zaveri, življenje zveri tako, kot naj bi bilo. Čim bolj, čim boljši približek. Ne? Upam, da je bilo za marsikoga spoznanje, aha, ne, ker nimam to lepo kravato našo katoliško zaščite, to je iz Guadalupe. Guadalupski plašč. Ne, to je naša kravata. In še zaščita. In pripadnost. Komu pripadamo? Bog vas blagoslovi.